So bile torej rože za mamo. Stane, zanimiva zgodba je v teh rožah, kot si jo predtem povedal. No, midva hitiva naprej. Seveda, tale oddaja, mislim, da bi morala biti 2 ure ali več, da bi midva vse povedala, ampak bova poskusila še kakšno reči o tvoji drugi plati, o tem, kar rad počneš. Ni samo glasba tvoja strast so ribe, kot si že prej dejal, tvoja aviončki. Strast so aviončki. Odkot pa nekako strast za modelčke avionov? Strast pa zato, ker sem 37 let sem potoval po svet in zmeraj sem se usedel avion, ker smo se dvignili, sem zmeraj, kako lepo je bil torej vzlet, sem zmeraj oceneval pilota in kako je pristajal. A je pristajal kot žaba, da smo skakali s tisto mašino, ali pa ga je lepo po domače povedal liznu po pisti. No in ogromno je bilo teh mojih potovanj s temi manjšimi mašinami, sploh po Južni Ameriki, ker smo letali, ki smo pristajali na njivah, travankah, ne vem, sam kje ne. Povod, posod, vse skupaj te stvari. Te je bilo ga strah? Nikoli življenj, a veš, kaj te povem. Toliko sem užival v vseh teh stvarih, ker sem rekel, če je bilo kaj, evo, če je že tako, da sem mogel z tega sveta posloviti, a ni fajn, če nek dol ostaneš tam, ki te v bedni več ne najde. Res, nikoli nisem razmišljal o temu, pa sem bil 37 let na teh mašinah, pa vse te zadeve. In zmeraj sem ocenjeval te podlote, tudi v časih, ko smo zalaž, lokacij, vse dogaja, to je pravno, to je velik časa. No, iz tega ven, ko sem prišel, ko sem zaključil s to kolekcijo mojih rib sveta, celega sveta, po 37 letih potovanj, me je pa zagrabil, da bi jaz to sam tudi probil. No, in tako sem začel s temi modelčki in danes furam tudi take mašine, ki grejo po 300 km na uro. To je kar hitre zadeve. Ja, to imam prav če turbine, imam take džete, to isto hodim na brnke po kerozin, veš. To ni tako, no, to so drage igračke drugač. Drag šport. Ja, to so igračke za malce starejše prce, spravo. No, in zdaj se pa s temo dajem, ampak bom rekel, všeč me je, ker te nekaj fascinira, ker probam spelat, probam, bom rekel temo, všeč me je, ker moram malo misliti. Treniram možgane, no, skozi to. Kaj delam, čeprav sem bolj pilot. Ti za kakšne strokovne zadeve, rej kakšne svoje znance pokličem, da mi odpravijo kakšne napake, pa kaj popravijo. Jaz bolj rad ne žigam po domače povijem te avione. No, to je tisto. Po svetu še greš kaj takole? Ne. Namreč vem, da si hodil zelo veliko in to za kar nekaj mesecev si odšel. Pa Amazonka, pa vse te reke. Vse, cel svet, cel svet, cel svet. Si kdaj videl kakšno ribo, ki si se zelo strašil, da je bila tako velika? Vse tist, kar gledate danes na teh drugih televizijah, te ribolove, te ribe sem jaz ujel že pred 20 letom vse. Ampak jaz sem sam potoval, brez nosačev, brez, mu rekel, snemalcev, brez vsega tega. Tam je 2 avtobusa sam spremstva, prijem ti sposnamil. In čas se smejem, ker ti vdaje gledam, ker točem vem, kje potujo, tam sem jaz hodil, ampak televizija pač svoje naredi. To so vdaje, Discovery, pa te vdaje, ki so in mi smešen v časih. Ampak tako pač mora biti za ljudi. Vesel sem, da sem to prehodil in prepotoval v ta svet še v času, ki ni bil toliko skomercializiran, ki je bilo še zelo na tur, bom temu rekel. In hvala Bogu, da sem takrat potoval po svet. Tudi bom povedal ti popravic, da imam en rekord, in malo let sem še tudi 9-krat po svet. Pa veš, da ne more dnar pri meni ostati tudi podrazno, ne vidiš? Ni govora. Ampak zakaj bi ga pa kopičil, a ne? Denar je za to, da se troši, da uživaš v njemu. Se tudi tudi morajo zaslužiti. In pravijo, denar pride in gre, kakorkoli že stane. Res, res. Te še mika, da bi šel še takole kdaj kakšne ribe ljubiti? Torej si nekako svojo dušo zapolnil. Tako je. Bi samo pravim, da po svet se delajo morije take, da je groza. Ali še sem vse to uživo doživo. In danes vse ta razvoj, hiter razvoj vseh te stvari bo uničil še to, kar je bilo. In nočem tega več tudi ne videti. Raj skozi svoje okno, tam, ki imam kujavan, ki pravim, tam, ki imam vivijon, pa tam, ki musko delam, dol po travan, ki pogledam, ki je še travca tako, kak mora biti. Tudi, če včasih gnojenco pripeljajo, pa malo pošpricajo preveč. Ampak tudi do ideje gorenske kulture, to gre vse zraven, to je folklora. Ampak lej, še zmeraj jaz sem zdi, da je tako, da je še kar natur. Vse ostalo po svetu je pa grozen. Kam je to pripeljalo? Ampak lej, v temu ne bova razpravljala, ker ne bova nič spremenila.
lahko ne samo glava boli, ker je pa nepomembno, je nepotrebno. Tako je, kot si rekel, Stane, pustimo te zadeve, ki niso nič kaj lepe in se vedno osredotočimo na tisto lepo. Tako pravijo, je. Da v življenju je malo lepih trenutkov in takrat jih moramo prepoznati in jih ne spregledati, ker če ne, smo lahko celo življenje žalostni in otočni. Pa slabe vole. Dobro, prijedno se posloviva. Stane, si bomo skupaj še pogledali in poslušali večerni zvon, tudi ena tvojih čudovitih melodij, ja, najnovejša. Torej, večerni zvon večina ljudi pozna, to je ruska narodna pesem. Čudovita. Ampak zdaj tako štimo, ki ima ta, jaz mu pravim, gospod te zvrsti, ta glas mogočen, ki ga ima, to pri meni pač nikoli ne bo, ker nisem v stanju tega. Jaz sem jo pač po svoje zapel. Kot Stane. Tako, po svoje. Vesel sem pa, da so mi priskočili zraven kot support pri tej zadevi, ki dajo širino tej pesmi, Akademski pevski zbor France Prešeren iz Kranja. In mi tudi dali izkoristil to zahvalo. Takoj so bili za sodelovanje in tudi dali, ki pripravljam že naprej nove pesmi, dali delamo eno odo ljubezni, se tudi dogovarjamo že, da bojo zraven zapel, ker te tako odnese ta masa teh vokalov krasnih zraven. In pri tej pesmi Viktorija mi je bil najbolj, bom rekel tist, da sem v drugem delu, ker ni čista tako, kot gre kot ruska narodna, ampak jaz sem dodal noter eno svoje razmišljanje. Zakaj? Del te zgodbe sem bil in sem mogel to na glas povedati. Pa bom spet rekel, da se bom dotaknil pokojne mame. In model, če dovoljš te dve kitici tudi povedal, kateri odpojem tudi v tej pesmi. Resta pa takole. Ko zvečer zaprem oči, v mislih vrnem se domov. Mati zmeraj govorila je, dokler sem jaz tu, je tu vaš dom. Bil naiven sem otrok, sam ostal sem praznih rok. Kmalu tudi meni bo, na večer zapel moj zvon. Temu ni torej kaj dodati, večerni zvon in Stane Vidmar.